v Pomurskem dnevniku. Predstavitev monografije. Muro zapustil kurbus. Policija oddaja svoja stanovanja. Šolar nas muči. Vreme jutri oblačno z občasnim sneženjem. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V prostorih pokrajinske in študijske knjižnice Murska Sobota so predstavili monografijo Uroša Lipuščka z naslovom Prekmurje v vrtincu Pariške mirovne konference 1919. Pozdravni nagovor je pripadal prvemu predsedniku države Milanu Kučanu, zdaj pa predsedniku inicijativnega odbora, ki je spomnil na čase izpred 100 let in poudaril, da je Prekmurje lahko vzgled marsikomu. Res je, da so večinoma ta del Slovenije naseljevali Slovenci. Res pa je, da je bila takrat tudi močno naseljena z Mađari, tudi Nemci, Judje in Hrvati. In mislim, da je Prekmurje to svojo multikulturnost ohranjalo vse do danes, v svetu, ki temu ni naklonjen, ki je poln nacionalizma in sovražnosti, in da je to lahko dokaz, kako je mogoče na tako majhnem prostoru ohranjati strpno, skupno in produktivno življenje. Lipušček je med drugim poudaril pomen dveh mož, ki sta odigrala glavno vlogo na konferenci. S Trdejevo pomočjo sta Trdje in Johnson uspela doseči, da je Prekmurje pripadlo k Jugoslavi. Brez njune, one dva sta strla odpor Italijanov in prepričala Britance, da so podprli predlog, da Prekmurje pripade k Sloveniji, in tako je julija, pač mirovna 16. julija, Vrhovni svet konference potrdil, da pride Prekmurje k Jugoslaviji. Pred to monografijo ni bilo veliko strokovne literature iz leta 1919. Zdaj se je to spremenilo. To delo, ki osvetljuje veliko novih enih vidikov, ki do sedaj niso bili razjasnjeni in o katerih pravzaprav nismo vedeli veliko. Na vse zadnje študij o Prekmurju iz leta 1919 ni prav veliko. Seveda so, vendar pa ni neke celovite študije, ki bi kot sedaj ta monografija osvetlila celotno dogajanje. Zanimivim razmišljanjem pa je postregel avtor uvodnega eseja. To ni samo praznik priključitve nekega etnografskega, etničnega ozemlja k nekemu drugemu etničnemu ozemlju oziroma takrat neki novi nastajajoči državi, ampak ko se razmišlja o prekmurstvu, se mora razmišljati tudi onstraj zgolj slovenstva. In prekmurska duša je pravzaprav sestavljena, ni enovita, ni samo enojezična, ampak je večjezična in tudi, kot je že gospod predsednik rekel, je bila vedno multikonfesionalna, je bila večetnična in tudi večreligiozna. Predstavitev monografije je bila prva prireditev ob 100. obletnici priključitve Prekmurja k matičnemu narodu. Po Kristjanu Matoševiču je vrste soboškega prvoligaša zapustil še drugi igralec. Od črno-belega dresa se je poslovil branilec Dejan Kurbus. Mura se je v teh dneh poslovila še od drugega nogometaša. Sporazumno je pogodbo s črno-belimi prekinil branilec Dejan Kurbus, ki je letos dobil precej manj priložnosti kot v lanski sezoni. Kurbus je namreč zaigral na enem prvenstvenem in na treh pokalnih obračunih. V lanski sezoni, ko se je Mura prebila med prvoligaše, je Kurbus imel precej vidnejšo vlogo, saj je odigral 16 tekem in ob tem dosegel tudi en zadetek. 26-letni nogometaš bo kariero najverjetneje nadaljeval v katerem izmed avstrijskih nižje ligašev. Ministrstvo za notranje zadeve zainteresiranim ponuja najemniška stanovanja, dve od teh sta tudi v Pomurju. Že pred časom smo poročili o pomanjkanju najemniških stanovanj v Pomurju, morda pa vam zdaj lahko pomaga tudi policija. Ministrstvo za notranje zadeve namreč v najem ponuja nezasedena službena stanovanja. Na ministrstvu zainteresirane fizične ali pravne osebe obveščajo, da se lahko prijavijo za najem katerega od treh praznih vseljivih stanovanj, ki še niso bila dodeljena uslužbencem policije ali drugim javnim uslužbencem. Dve od razpoložljivih stanovanj se nahajata na območju Pomurja, in sicer v Lendavi in Gornji Radgoni. Prva je garsonjera na Mladinski ulici 9 v Gornji Radgoni.
Profitna najemnina za stanovanje v tretjem nadstropju s 25,81 kvadratnega metra uporabne površine znaša 107 evrov. Na trgu ljudske pravice 11A v Lendavi je medtem na voljo dvosobno stanovanje v prvem nadstropju v izmeri 46,8 kvadratnega metra, za katerega je treba odšteti 183 evrov. Kandidati lahko svoje pisne vloge posredujejo do 3. februarja, stanovanjska komisija ministrstva pa bo kot merilo za dodelitev stanovanja upoštevala datum prejema vloge. Tudi leto se bodo policisti pridružili projektu Šolar na smuči, v okviru katerega se bo približno 2500 učencev iz celotne Slovenije naučilo smučati. Policisti se tudi letos pridružujejo že 5. projektu Šolar na smuči, s katerim se bo med 21. in 25. januarjem približno 2500 učencev iz vse Slovenije naučilo smučati. Policisti bodo na smučiščih skrbeli za varnost mladih smučarjev in jim pomagali osvojiti osnovna FIS pravila, saj njihovo dosledno upoštevanje pomeni tudi večjo varnost na belih strminah. V četrtek 24. januarja tako vabijo na Mariborsko Pohorje, kjer se boste lahko seznanili s potekom letošnje akcije Šolar na smuči. Zbrali se bodo ob 11. uri v izteku otroškega poligona Belvi pri koči Lisičkin brlog, kjer bo otroke obiskalo tudi več gostov, med drugim ambasador akcije Šolar na smuči in nekdanji vrhunski smučar Jure Košir. Slovenijo naj bi danes pobelila nova snežna pošiljka. Čez dan je večinoma snežilo le v jugovzhodnem delu države, ponoči pa se bo sneženje okrepilo in zajelo celo državo. Vremenoslovci poročajo, da naj bi v noči na sredo zapadlo od 5 do 10 cm novega snega, kljub temu, da sledi obdobje suhega vremena, pa bodo temperature povsem zimske, pravijo na Agenciji Republike Slovenije za okolje. Največ padavin bo po napovedi zapadlo na Notranjskem in Kočevskem, kjer bo nova snežna odeja debela okrog 15 cm, višjih lega pa bo zapadlo do 20 cm snega. V severovzhodnem delu države naj bi bilo največ do 5 cm snežne odeje. Agencija za varnost prometa je pred prihajajočo novo pošiljko snega opozorila voznike na varnost na cesti. V zimskih razmerah se namreč podaljša zavorna pot, lahko pride do zanašanja vozila, oteženo je spreminjanje smeri, pod brisalci se pogosto nabira sneg, zaradi česar se poslabša vidljivost iz vozila. Vsi ti dejavniki pa še dodatno povečujejo tveganje za nastanek prometnih nesreč, pišejo na svoji spletni strani. Na Sobota Info poročajo o tem, ali se prodaji Term Lendava res nasprotuje, ker je v igri madžarski kapital. Več o tem na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo oblačno z občasnim rahlim sneženjem, le ob morju bo večinoma rahlo deževalo. Na Primorskem bo še pihala šibka burja, več o vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s temperaturami okrog 2 stopinji Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko namerili minus 1, v Radencih, Murski Soboti in Lendavi pa 0 stopinj Celzija. Jutri bo oblačno z občasnim rahlim sneženjem, le ob morju bo večinoma rahlo deževalo. Na Primorskem bo še pihala šibka burja. Najnižje jutrne temperature bodo v Murski Soboti in Mariboru okrog minus 3, dnevne pa od minus 3 do minus 2 stopinji Celzija. V četrtek in petek bo v zahodnih krajih deloma sončno, drugod večinoma oblačno. Predvsem na jugovzhodu bo občasno še rahlo snežilo. Pihal bo severovzhodnik, na Primorskem zmerna do močna burja. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od minus 6 do minus 2, dnevne pa od nič do 4 stopinje Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Bodite v naši družbi in nasvidenje do prihodnič.